Zdaj, čeprav predvidevam, ste tu iz laboratorija in tu ste iz firme. A je tako? Tako. No, v redu, ker vas vseh še ne poznam, pa da se ne bomo preveč motili. Zdaj, tisto, kar nas, seveda, mi smo slišali za ta projekt, pa nas vseeno zanima malce zgodba v ozadju, pa da vprašam najprej, recimo na strani proizvodnje TPV-ja, povejte nam, kako je sploh prišlo do te zamisli, kdo se je zdaj domislil, da bi bilo dobro narediti tako vitko rešitev. To je zaprav lažji avto, ki bo in te pasovi, ki bodo še vedno zdržali te sile. Kdo se je tega spomnil? Laboratorij ali vi? Kdo je dal pobudo? Prosim, gospod Gregor Bakč, predsednik uprave TPV-ja, potem poleg je tudi gospod Vili Malnarič, direktor direkcije razvoj in raziskave v podjetju in magister Rajko Marinčič, inženir virtualnih vrednoten, prav tako iz podjetja TPV. To je en dober primer. Mikrofonček potrebujemo, izvolite, gospod Bakč. Naslednja inovacija bo pa brez mikrofona, a ne? To pa vsako leto opažamo, da pa je res je potreba po ovečevalcu, po nekem novem produktu. Izvolite, gospod Bakč. Ja, to je resnično en primer, kako pravzaprav je v tej verigi sodelovalo veliko različnih tistih, ki so bili za to tudi poklicani. Se pravi, ko je prišlo v firmo naročilo po novem izdelku, je bilo jasno potrebno v razvoju takšen izdelek pripraviti in ga tudi dati v razvoj. Jasno, ko je prišlo potem naprej v sam preizkus, ne, in ko je tudi kupec to hotel preizkusiti, potem je prišlo pa jasno do tega, da enostavno je so ugotovili, da ta izdelek ne vzdrži. Ne. In zdaj pri tem bi verjetno ostalo, če ne bi imeli v razvoju človeka, ki je resnično rekel, da pa to pa ne more čisto tako držati. Ne. In zahvaljujoč, da je bil dovolj trmast in dovolj analitično sposoben, je to stvar pretresel in jasno začel razmišljati, kaj pa bi bilo, če recimo se loti stvari z drugega konca. Ne. In takrat je v bistvu tako, zahvaljujoč zopet temu, ne, da je videl človek, ki je vedel, kam je potrebno se tudi, kam je treba iti po tašne nasvete, je poklical kolege v Ljubljano na strojno fakulteto in jasno tako je začela zgodba z samim preizkusom. In Vili je na vsak način hotel prepričati neverne Tomaže, da je to izdelek, ki bo lahko vzdržal, ne? In oni so rekli, da se to jasno ti lahko govoriš, od tega nič ne bo. Ampak na koncu, ne, ko je to tudi po postopku, kakršnega je povedal, skupaj z strojno fakulteto, z Lavekom, tudi ko so enostavno ugotovili, da praktično je izdelek dovolj močan, je celo potrebno material, ki nima takšnih visokih trdnostnih karakteristik, da lahko ta material zdrži, če jasno upoštevamo tudi to plastičnost materijala in jasno na ta način je tudi ta rešitev prišla potem in zaživela. Dobro, zanimivo. Zdaj, če prav slišimo, najprej ste želeli sami najti rešitev, potem in je niste nekako uspeli in potem je gospod Vili Malnarič priznal in se spomnil, da bi bilo dobro pa nekoga vprašati. Gospod Vili, nam poveste, a je bil težek ta preskok, recimo, priznanje, že prej smo slišali v dopoldanskem delu, da ko človek naredi napako ali pa če ne more naprej, reče v redu, to je zdaj napaka, ampak gremo naprej in vemo, koga je treba poklicati. Malce nam povejte, kako je s tem. Ja, pri tej zadevi je pisal tako, da mogoče so zdaj vse zasluge zgledajo meni, ampak indic, da nekaj narobe je prišel v bistvu od mojega kolega, ki je simulacije delova. Seveda je pa ta ideja pala pri meni na plodna tla, da smo potem zadevo lahko speljali naprej in takrat je bila tudi mogoče malo sreča ali pa usoda takna, da so se kolegi iz fakultete ravno tudi zaradi nečesa drugega oglasili in smo v bistvu priložnost koristili in zadevo razčistili in potem so v bistvu dobili nalogo, ki so se pravi raziskali, kako te parametre definirati
pregledali literaturo in tako smo v bistvu skupaj potem prišli do rešitve, kako narediti sam preizkus, da smo te materialne podatke dobili, ki smo jih potem vnesli v analizo in smo potem to analizo lahko tudi uspešno torej, naprej naredili. Tako rekoč na pivu, na kavici, ne v pauzi, ob nekem drugem pogovoru, pa ajdi, a veš kaj in tako. Je bilo malce takole, ne? Ja, v bistvu to druženje pomembno. Ja, nekako. Ideja je res padla pri kavici. Dobro, gospod magister Rajko Marinčič, a tu trpi tale naš ego malce, recimo, to bomo mi naredili, ali rečemo, dobro, mogoče pa vsem lahko koga pokličemo. Kako je s tem? Ja, zmeraj mi je dobro še kakšno drugo mnenje dobiti. Ker moramo se zavedati, da ne vemo vse sami. Čeprav neke ideje sem mislim, da dolgo nazajmo. Ne? Imamo zelo močne orodje za te virtualne vrednotanja, ampak treba je pa nekako to povezati, pa izkoristiti, kar pa nismo sami znali. Torej, kaj je bilo tisto, kar je vam narekovalo, da nekaj ne štima, kot je rekel vaš kolegi Vili Malnarič? Ja, to, da dejansko se nekateri materiali bistveno drugače obnašajo, kot so pa prikazani na krivuljah. Tudi vidimo ste krivulja, ki je bila prej prikazana. Tako da treba bo samo še to idejo nekako spraviti v prakso, v preračune in dokazati, da to neka sprememba zares je. No, zdaj pa gremo na stran laboratorija. Na skrajni desni bom tako predstavila gospoda, je dr. Andrej Wagner, vodja projekta v raziskovalni skupini. Potem poleg njega je Jernej Klemenc, izredni profesor dr. Jernej Klemenc, predstavnik projekta v raziskovalni skupini in pa poleg mene profesor dr. Matija Fajdiga, vodja raziskovalne skupine, vsi pa iz laboratorija za vrednotenje konstrukcij, torej LAVEC okrajšava pri fakulteti za strojništvo Univerze v Ljubljani. Dobro, zdaj povejte tako prav čist preprosto, a vi pogosto greste na kavico v firmo? Je to pomembno? Pa da malo tako povprašate, kaj dogaja, imate kakšne probleme ali ne? Ali kako je s tem? A če jaz? Mogoče bi bilo pa le treba reči, da seveda to se včasih res tako zgodi, kot je bilo tle rečeno. V tem primeru mogoče tudi se tako zgodilo. Ampak tisto bistveno, zaradi česar res tudi visoko cenim, da smo bili opaženi, je nekje drugje, da se eno temeljito, inovativno delo seveda lahko zgodi tako, kot je bilo zdaj opisano. Ampak sicer mora biti pa to sistem in na tisto, kar smo mi ponosni tle na fakulteti, da smo približno 15 let nazaj začeli delati tako, da smo stkali vezi z industrijo in da smo ne hodili samo na kavico, ampak da smo skupaj si, bi rekel, zastavili naloge, razvojne naloge, kasneje celo raziskovalne naloge, da smo skupaj vzgajali študente na kompletnih projektnih nalogah za industrijo. Seveda tisto, kar je pa za univerzo, akademsko sfero najbolj pomembno, pa je, ne, da smo to znanje dograjevali, da smo bili uspešni in da smo skozi podiplomske študente dobili take ljudi, kot je tukaj recimo magister Malnarič. On izhaja iz naše raziskovalne skupine in je šel v nekem trenutku aplikativno delati v podjetje, ki pa seveda je nudilo, in to vsa čast, ne, pravo okolje, da se take stvari lahko zgodijo. Podjetje TPV je tipično podjetje, kjer svoj napredek vidijo v tem, da bodo inovacije, pripravljajo inovacije, ampak ne tako, da se zgodi ob kavici, ampak da je to sistem, skozi katerega prihajamo do takih proizvodov, kot je recimo tale. Dobro, kaj bo zdaj prihodnost? Gospod Klemenc, ste to kakorkoli zaščitili? Je tudi to zdaj vgrajeno v sistem? Bodo tudi drugje to prodajali? No, kar se prodaje tiče, tu bo predvsem za to poskrbelo podjetje TPV. Seveda vse te stvari se nadgrajujejo, tudi ta projekt se potem še nadgrajeval. Ne, se pravi, usporedno za proizvodnjo smo stvari še malo dodelali, tudi simulacije, tako da smo upoštevali tudi vpliv same proizvodne, ne, še na specifično obnašanje materialov. Seveda, ne, tlele bi jaz rekel takole, ne, vsi skozi govorijo o pretoku znanja,
iz nekih inštitucij znanja industrije. Tu treba stvar gledati komplementarno. Ne. Mi se res pogosto dobivamo na kavici, ne. Ampak tudi za konkretne projekte. Komplementarnost pa pomeni tako. Mi vemo, o čem je industrija dobra, oni vejo, o čem smo mi dobri. In če se skupaj najdemo, tudi na takih projektih, ne, je tu v bistvu na nek način win-win situacija in to je po moje stvar, kateri treba težiti. Ali je vas v tem projektu kaj presenetilo? Se je tudi vam zdelo, da nekaj ne štima, tako, če uporabim te besede? Ali ste takoj vedeli, da, kako je treba rešiti to zadevo? No, glejte, lagali bi se, če bi rekli, da smo kar takoj vedeli. Seveda smo tudi mi mogli poiskati po literaturi, ne? Predvsem, kaj smo vedeli, kam poiskati. Ne? Pogledati, kako so stvari podobno rešvali. Seveda, pri tem pa pomaga dejstvo, da se v bistvu s tem področjem velikih plastičnih deformacij mi ukvarjamo tudi na sami bazični, se pravi osnovnih raziskavah, bazični znanosti. Tako je potem veliko lažje vedeti, kam moraš pogledati, ne? Tudi če vsega ne veš, sej. Veste, to je kompleksen projekt, ne moraš vsega vedeti. Dobro, zanimivo vprašanje in poanto smo prej tudi slišali, ko so drugi predstavljali svoje projekte, da je pomembno, da človek ve, kaj hoče. Se strinjate s tem, gospod Andrej Wagner? Ja, seveda. Takole bom rekel, v podjetju zelo dobro vejo, kaj hočejo. Ne? In so pa na drugi strani dobiš pravega sogovornika, ki razume jezik, akademski jezik. Ne? Tako da v podjetjih, kjer je na oni strani človek, ki razume, kaj mu hočeš povedati, ali pa celo v tem primeru, ki vejo približno, kaj hočejo, ne? Je dost lažje informacijo do njih spraviti, skomunicirati, bom rekel. Vedeti pa moramo, ne, ker je pa tudi velika prednost univerze je, da mi velikrat nismo pod takim časovnim pritiskom. Ne. V industriji je treba narediti najboljše, kar se da, v premalj časa. In zato velikrat ni časa za kaj dokazvati, seveda pa pol pride v končni fazi izdelek do kupca in kupec bo pa hotel imeti en argument, ne bo na lepe oči verjel in je treba tudi eno potrditev, ki ima zadnje ene enačbe, po domače povedano, ali pa eno teorijo, imeti in jo dokazati. In to je bistvo tega, da lahko v bistvu s tem mi njim pomagamo, da lažje zagovarjajo svoje stališče ali pa svoj izdelek, svoj koncept pred samim kupcem. Torej, vi ste imeli tu, kot smo že prej slišali, za kupca uporabnika praktično, ne, ki ste mu na nek način pomagali to utemeljiti. Pa je vedno tako. Kaj pa v primerih, ko tega nimate? Ja, zdaj, velikrat delamo tudi, bom rekel, raziskovalne projekte za industrijo, ne? Kjer pa zadnji ni direktno kupec, ampak je neka ideja, ki bi se lahko izkazala za kasnej kot uporabno, ne? Pa seveda zato nima v podjetju nihče dovolj časa. Po navadi ne, no, tako bom rekel. Ker in vedno je smiselno imeti kakšno zadevo na zalogi, bom rekel, ker če ne si kot prodajalec zelo lahko na trnih, ko si pri kupcu. Kako pomembno je dejstvo, da gre za nek izdelek, ki se dobro prodaja? Ne? Ker recimo mi smo videli prav zdaj tudi en drug izdelek, ki bi tudi interesanten, pa mogoče, jaz sicer ne ve, kakšna je bila zgodba v zadju te tretjega predloga, ampak mogoče bi pa tudi do vas prišli in iskali nek podstavek, pa bi vi rekli, no, mogoče nimamo časa zdaj prav za vsak podstavek, za vsak iPad ali kako. A je to pomembno, da gre za neko maso, ki je vabljiva za raziskave in masa, ki je pač finančno pomembna? Tle bi mogoče večkrat drugače obrnil zadevo. Ne? Mi sodelujemo že leta, ne? Začeli se izobraževanjem kadrov, na to sodelavo, na preprostih projektih so oni prevzeli kompetence, s tem rasel. Ne? To je v bistvu en čist partnerski odnos, ki ga gojimo leta in leta. Ne? In se pravim, lažje je s takim sodelovati, moram pa reči, pa to pa cenim pri profesorju, ker vedno smo pa podpirali tudi projekte, ki so se pa izkazali za zanimive. Tudi če smo včasih to pro bono naredili, ne? Profesor. Ja, tudi. Smo enkrat celo cel avtomobil naredili, preračunali, za nekoga, ki ga se ga entuzijastično lotil delati. In danes je ta avtomobil, ki je v garaži na cesti? Je bil registriran. To je bil povod, on ga je naredil, oblikoval, vzel par starih delov, seveda je pa nekaj stvari spremenil, ker je pač bil obrtnik. Ne? In tle smo pa potem mi mu dali tiste indice, kaj pa kako. Ne? Boste dopolnili? Ja. No, to je en primer, ne, kjer kako vidimo mi,
na univerzi, ki imamo pač svoje poslanstvo ustvarjati znanje, prenašati znanje, aplikativno znanje potem prenašati na dva načina. Eno je preko študentov, znanje študentov in dodiplomskega študija in podiplomskega študija. Drugo so pa seveda konkretne naloge, na katerih dokazuješ, da si na vrhuncu. Seveda to ne gre, če nisi uveljavljen v mednarodnem raziskovalnem sferi. In ta uveljavljenost naša skupina je nabirala leta, leta dolgo. Tako da lahko danes rečemo, da smo marsikaj sposobni, ampak tudi morda odgovor na vaše vprašanje prej, smo pa seveda specializirani. Na fakulteti deluje približno 30 raziskovalnih skupin, dve raziskovalnih skupini smo recimo danes tukaj nastopale. Jaz moram reči, da sem bil, nisem poznal primer, ki ga je profesor Butala predstavil. Ne? Izjemno napredna stvar, meni je žal, da niso oni zmagali, bom zato plačal kavico. Ampak, glejte, bistveno je, da se ob tem študentje naučijo dela, aplikativnega dela, da pridejo z znanjem, že dost visokim znanjem v industrijo, potem so pa, tako kot je tlele moto, izkušnje, ki jih pa dobijo lahko samo v industriji. In skupaj, če je to okolje v industriji tako, da razume, da kam gredo lahko pod tista specialna znanja, ki jih sami ne morejo razvijati, se dogodijo taki primeri, kot smo jih tri tukaj danes slišali. Ja, res je bila pravzaprav težka izbira. No? Še jaz, ki sem se ne spoznam tako, mi bi vsaka stvar bila zelo všeč. Tako da. Ampak gledajte, zdaj smo prišli do pomembnega trenutka, ne? Do obeh plati te medalje, industrije in raziskovalne sfere. Danes pa smo v Sloveniji pred neko novo zgodbo, namreč industrija nam nekatera tudi umira. Ne? Lahko se zgodi, da v nekem trenutku ne bomo več imeli nekih razlogov za raziskovalno sfero, nekih vprašanj, ki jih bo treba reševati. Kaj se nam zdi, gospod Bahč, kaj se nam lahko zgodi? Gradbeništvo je že tako, ne? Recimo, če kakšen gradbeni inštitut preprosto ne dobi nobenega vprašanja več, ker ni več industrije, ali pa ta industrija rešuje in išče odgovore na svoje vprašanja nekje drugje na Dunaju, ali ne vemo, kje v Nemčiji. Ja, jaz bi se pridružil tistim, ki pravijo, ne, da je za vsak napredek potrebno neko burno okolje. To ne more biti nekaj stacionarnega, nekaj, kar se ne, kar nekaj ni, da te tudi tera. Tudi kriza je tista lahko, ki marsikoga spodbudi, da išče nove rešitve, ker pač bi rad iz tega ven prišel. In zdaj tisti, kateri se bodo tlele najdel, bodo tudi v tej krizi lahko potegnili in najdel kakšne dobre, nove rešitve. Jasno, kriza je nekaj, kar ne more dolgo trajati, zaradi tega jaz mislim, da bomo iz tega, bi rekel, malo takšnega bolj utesnjenega obdobja, kriznega obdobja iskanja rešitev, prišli tudi v neko novo obdobje, kjer pa bomo potem lahko tudi to pokazali in tudi dal naprej. Jaz mislim, da bistvo je trg. Če bomo na trgu resnično lahko tudi to, kar bomo zdaj naredili, bomo lahko tudi to prodali naprej. Na koncu konca, pogledajte, vsi dobro vemo, ne, da avtomobilska industrija je tista, ki je najbolj rizična. To nam vsaj bankiri znajo zelo dobro povedati. Ne? In jaz pa le mislim, ne, da smo ravno mi tisti, ki pravzaprav se najbolj znajdemo v krizi, ker smo že veliko krat padli v to, ne, in resnično potem vedno poiščemo tudi boljše rešitve, da lahko potem pridemo naprej. Pa ne nazadnje, ta rešitev, ne, to je dejansko revolucionarna rešitev, mogoče smo danes glede vsi malo bolj skromni, kot je pa to resnično. Ne. Glejte, tisti strojniki, ki vejo, kaj je inženirska krivulja, pa ki so malo razumeli, kaj pomeni tudi zdaj ta prava krivulja, lahko dojamejo, ne, kaj se lahko recimo v tem delu tudi dogodi, predvsem v tem, ne, da resnično izkoristiš tiste najbolj optimalne možnosti, ki ti jih nudi material in vse okrog. Ne. In jaz v bistvu nisem skeptik. Jaz verjamem, da kriza sicer mogoče še malo potraja, to je sicer stvar naših glav, kako jo bomo hitro tudi dali ven, ampak tudi to je izziv za to, da bomo jutri boljši. Torej, zdaj, če malce ugibam na pamet, te vrste varnostni pasovi in ta plastika, ki jih drži, bodo ukomponirani v Renaultove ali Revozove avtomobile, kako? Ne.
ta, v vse, v katere. Ti, to so v bistvu kovinski nosilci, ki, pride, ki prime pas, ja. Ki se pritrdi na karoserijo, ti se že vozijo, ne, in enostavno mislim, to je bil dejansko izdelek, ki je bil pri Renaultu jasno prvo predstavljen, ne, in je tudi začel, ampak gre v bistvu ta koncept. Pa imate to registrirano? Se ve, to je slovenska komponenta ali smo že spet nekje ukomponirani, kot angleška beseda je embedded, a ne? Mi smo noter zapakirani in nihče ne ve, da je to zdaj slovensko znanje. Ja, zdaj takole. Ne? Mi metodo, v bistvu smo že, kot je bilo prej rečeno, ne, se potrudili, da bi to tudi patentirali, ker gre za to, da za metodo, drugo ne moreš. Ne? Uh-huh. Ker zdaj, ko prodaš kupcu, ne, potem enostavno tam ne moreš več reči, zdaj pa ti boš to lahko dal naprej. Tudi ko mi to prodamo, enostavno ne moramo mi reči, zdaj pa ti boš pa s tem nekako omejen. To je avto Renault in nobeden ne bo povedal, da so tam, mislim, lahko, ne, kot ti predstavijo, tudi povedajo, iz kateri delo, pa iz katere firme, ki je pripeljano, vendar potem, ko kupec to dobi, tega se ne ve. Ne. Ampak mislim, da pa je bistvo to, ne, da smo dejansko najdli metodo, s katero bomo spodbudili in verjetno bo ta metoda še kje najdla tudi svoje mesto, da, bomo, da se bo lahko tudi uporabila. Torej, kaj se je potem dogajalo s tem, s to vašo zamislijo? Je tudi vas potem kaj presenetilo? Ste si rekli, kako da se nisem tega jaz spomnil, ne? Se v bistvu so to moji kolegi, ali kako se je razvijala ta ideja? No, v bistvu tle ideja je bolj tako, kot je bilo na koncu povedano, vezana na sam postopek razvijanja. Seveda se zdaj vse, ko enkrat veš, je vsaka dobra rešitev enostavna, ne? In zdaj nam je logično in zdaj v bistvu mi to, se pravi, tak pristop uporabljamo pri vseh novih projektih. Tako kot sem tudi omenil na predstavitvi, sploh tam, kjer so pač neke pričakovane, neke velike deformacije, simulacije, krešov, v vseh teh primerih je, pridemo preko tega bistveno, do bistveno bolj zoptimiranega izdelka. In bolj zoptimiran izdelek boljše izpolnjuje funkcijo z manjšo maso in to nam v bistvu dejansko povečuje na splošno tržno uspešnost in to je bistvo te inovacije, poleg tega, da so pa te izdelke potem in lažji, kar je pa za ekologijo in vse te zadeve povezano zraven. In kakšna je bila reakcija teh, ki so vam prvi naročili nekaj takega? So rekli, wow, to je pa super, bravo, Slovenci ali kako je bilo? Ja, v bistvu niso, ne vem, koliko navdušeni bile, naredili so tisto, če smo bili najbolj veseli, da so nam dali posel. In to enkraten ali naprej, kakšno je ta? V bistvu je to posel za celotno življenjsko dobo tega vozila, vendar je pa res, da smo pri Renaultu za te tipe izdelkov postali kar ekskluzivni dobavitelj, da v bistvu bilo kjer, na katerem koli modelu se ta izdelek pojavi, je zdaj, recimo v zadnjih parih letih smo kar vse posod razvojniki mi in mi dobimo posel in ga mi tudi potem proizvajamo. Kako se ve, da je slovenstvo zdravo. Ja. Dobro, gospod Marinčič, kje bo to še uporabno? Ja, to je pravzaprav uporabno povsod, kjer imamo velike deformacije teh delov, kjer so pomembni trki. Ne vemo pa, da varnost je danes na prvem mestu, praktično skoraj vsak del, ki ga delamo, lahko bolje zračunamo na ta način. Letalska industrija? Ravno tako. Ja, mogoče lahko prodate v Novo Gorico ali v Gorico, v Boscarolu, ali ste kaj ponudili, telefonirali na okrog? Nismo, mogoče bi pa bilo dobro. Ja. Bi vi lahko konkurirali pri NASA ali ste dobili kakšno tako idejo? Američani pravijo, misli na veliko, ne? Think big. Halo NASA, we don't have a problem, Houston, we have a solution. Zanimivo, da ste pravzaprav zadel žebliček na glavo zaradi tega, ker prav sedaj začenjamo z podjetjem Boscarola en velik projekt, kjer se bomo tudi ukvarjali pa na materialih, umetnih materialih, točno s tem problemom, dokod smemo jeti pri velikih plastičnih, elastičnih in plastičnih deformacijah. In seveda izkušnje, ki smo jih dobili na jeklu, zagotovo bodo pomagale, da bomo lažje, hitrejše tudi tukaj dosegli nek napredek, ki bo pomagal za to, da rečemo, aha, težo smo toliko le znižali, s tem tudi ceno, predvsem pa, se veste, avioni v zraku in
varnost pri tem. In tukaj je profesor Klemenc, ne, ravno danes ali včeraj, zakoličil ta večletni projekt, kjer bomo se ukvarjali točno s tem, kar ste vprašali. Ja, z ultraled nam lahko kaj več poveste? No, z ultralahkimi avioni pa tudi v bistvu z lahkimi. Se ta nov model Pantera ni več ultralahki avion. Ne. Jaz moram, jaz sem srečo, sem včeraj noc sedel avion, res zelo lepo zgleda. Dosti upate, ne, ali kako? Ste bili prizemljeni. Glede, se v bistvu, mi zelo radi pomagamo na tak način. Ne. Tako da, včeraj sem bil jaz dol, danes je cel dan naš kolega iz ekipe, ne, da res dobro zakoličimo to sodelovanje. In jaz mislim, da edin tako se lahko naredi recimo določen napredek, ki bi ga mogoče lahko bilo podjetje tudi samo sposobno izvesti. Ne, ampak, veste, tako kot je že kolega Wagner rekel, podjetje uporabimo uporabne rešitve danes, ne optimalnih čez 3 leta. Ne, in recimo, in če tukaj lahko preskočimo mi za svojimi izkušnjami, to veliko pomeni tudi za nas. No, se to je ravno tisto vprašanje pač odnosa med aplikativnimi rešitvami in temi bazičnimi raziskavami. Gospod Wagner, kje je tu prava meja? Ne? Ker mi rečemo, dobro, kaj to delate, kdo bo to rabil, ne? In potem se pojavi nekdo in vi potegnete iz predala 10 let stare rešitve. Kako je s tem? Tako bom rekel, no, zdaj, tlele mogoče ni cel moj naslov zdravo, ne? Tle bi mogli biti slej še Hela. Ne? Jaz sem že leto pa pol vodja raziskav in pred razvoja, ne, zato sem tudi prej poudaril. Ne. Mi rabimo v osnovi tudi bazične raziskave. Našemu področju recimo jih rabimo. Kupci nekaj slišijo, sprašujejo in če ti imaš enega odgovora, moraš imeti nekaj bazičnih raziskav. Ne. Seveda je pa vedno, saj za industrijo, pa najprej aplikativno. In tle jaz recimo še zdaj ravno tako kot Vili koristam, te povezave, ki jih imam na fakulteti, ravno zato, da mi lahko tiste manjkajoče člene, ne, recimo, ki so vezani bolj na raziskave, pomagajo kolegi na temeljni znanosti, ne, bolj pomagajo kolegi na fakulteti. Ampak to za zdaj še gre, ne, ker mogoče ni toliko teh podjetij. Se pa lahko zgodi, da vas pravzaprav dve konkurenčni podjetji pokličeta za isto stvar, ne? Kaj bo pa potem, recimo, zdaj, če bi bili na strojni fakulteti, pa kliče eno podjetje, pa drugo, pa tudi težko vzpostaviti nek kitajski zid. Zdaj, poglejte, tako bom rekel, ne, vsi podpišemo, tako imamo non-disclosure agreement, ne, nekako se ta fair pričakuje, fair play pričakuje, seveda, ko bo prvi izdelek prije na trg, ne, ga pa se le vsa konkurenca preveri in zelo hitro to ujame. Tako da ta napredek mora vedno biti, da si korak sprednji. Ker če tega ne delaš, te v bistvu ujamejo in zadevo zoptimirajo in so čez 2 leta lahko pred tabo. Ne? No, to smo že dopoldne slišali od skandinavskih kolegov, ki odhajajo na Kitajsko vedno z eno nogo naprej pred njimi, ker jih takoj pokopirajo. Torej, zdaj, recimo, tu je šlo za vaše kolege, vi ste skupaj študirali, se dobivate na kavici, kako pa bi bilo videti tako sodelovanje, če bi vi potrebovali neka znanja iz neke druge fakultete, recimo za tekstilno tehnologijo ali karkoli. Bi bilo tudi tako enostavno? Enostavno verjetno ne bi bilo na tak način, kot je tle, ampak verjetno bi bilo pa smiselno enako pot obrat, pač poiskati nekoga, že pri vratarjih vprašati, kjer laboratorij se približno takmo ukvarja, pa bi mogoče vse približno, pol bi pa že našli pravega sogovornika tudi na čist druge fakulteti. Tako da mislim, da bi šlo enako model gladko. Bi uporabili v bistvu enak, samo pač sama pot bila mogoče mečka na tri vrata daljša. Dobro, da si bomo lažje predstavljali vprašanje za obe strani. Kolikokrat se pa vi na leto srečate z nekim takim vprašanjem, ki ga je treba na hitro rešiti? In potem poiščete pomoč drugje. Vsak teden se kaj tega večkrat lahko zgodi. Je pa tako, da v bistvu vedno poskušamo zadevo najprej sam rešiti, ker če imaš v hiši nekoga, ki področje pozna, ključno je tle, da veš, kdo je tista, ki je največja verjetnost za njega, da bo odgovor našel v tistem kratkem času, ko ga potrebuješ. In tako da, to v bistvu, jaz osebno se dnevno s tem srečujem, ker sem kot vodja razvoja, do mene v bistvu na mizo pride samo takšni problemi.
Torej, recimo, v osnovi že recimo nekje v roki, skoraj že tisto do mene sploh ne pride, ne? In v bistvu težave, s katerimi se jaz ukvarjam, so v bistvu vse približno tega nivoja in pač večino lahko rešimo sami, drugače pa pač poiščemo pomoč. Recite. Bom tako povedal, ne? Resnično, tudi ta rezultat je plod resnično dolgoročnega dela. Ne? Z profesorom Fadigo sodelujeva tako, da sva že oba dva stara ratala, ne? In praktično gre za to, da se tudi metode različne, potem tudi pomagala, informacijska tehnologija in vse, kar je vezano na to, poskuša maksimalno spraviti na isti imenovalec, tako da je enostavno potem ljudi kar vleče skupaj, da potem uspešno skupaj delajo. Mislim, da je to, ne, rezultat enega tašnega resnično plod dolgoročnega skupnega dela. Tam pa potem veste, ne, ko enkrat si navajen k sosedi na kofe, kar veliko krat greš. Ne. Dobro, seveda, isto vprašanje, koliko krat dobite, tam smo zdaj slišali vsak teden eno vprašanje, to je 52 problemov na leto, a ne. Recimo, nismo seveda slišali, koliko krat greste ven iskat rešitev od tega, ampak vseeno, no, koliko krat pa vi na leto dobite neko vprašanje. Ko smo tle v našem, na naši fakulteti, na tem modelku, na tej katedri, kjer deluje naš laboratorij, katedra za strojne elemente in razvojna vrednotenja, ko smo ugotovili, ne, da imamo kritično maso, nas sodeluje ta trenutek v tem laboratoriju ali v tej raziskovalni skupini od 20 do 25, to so mladi študentje oziroma diplomanti, ki prihajajo po diplomski študiji, pa seveda tudi strokovnjaki, ki ostajajo dlje časa, recimo z nazivom doktor, potem pa gredo, tako kot Vili, kot Andrej, kot je šel za nekaj časa v tujino, tudi Klemenc. Mi smo pred 15 leti rekli, da imamo dost kritične mase, da se zorganiziramo in nekaj podjetij povabimo, da sklenemo dolgoročne pogodbe, opredelimo področje, na katerih bomo sodelovali in začeli smo s Cimosom, Atrikom, z Saturnusom takrat še. Takoj po tem je pristopu TPV. To so bila nosilna podjetja. Naš laboratorij je bil pa matični in to smo imenovali Center za razvojna vrednotenja. Mi nismo nobenih posebnih finančnih sredstev dobili od države, od koga drugega, ampak smo se skupaj zmenili, kakšno sodelovanje to je. To se pravi, kaj pričakuje od nas in kaj mi pričakujemo od njih. In matični laboratorij je naš laboratorij in moram reči, da do nedavnega v vseh štirih podjetjih so izredno dobro, bi rekel, visoko cenili to, kaj lahko laboratorij prinese. In smo skupaj nabavljali opremo, visoko vredno opremo, ki brez nje danes ne gre, oprema, računalniška oprema, simulacije, recimo TPV je še pred recimo 4-5 leti nabavil za študente učilnico, pazite, to so velika sredstva, učilnico z 18 visoko vrednimi postajami in naši študenti, ki študirajo na naši smeri, imajo najboljšo opremo za simulacije, o tem recimo, kar smo danes govorili. To je bil prispevek kasneje je bil, da so nam kupili licence za visokovredno programsko opremo in tako tudi za ostala podjetja, prej še Cimos, torej zelo veliko tudi Saturnus. No in s to opremo, pa znanjem, ki smo ga pa mi seveda verificirali v tujini z objavami, mi imamo, naša skupina ima čez 100 objav, ima kaj s tem koliko citatov, naredili smo koliko, čez 15 doktorjev v teh letih, magistrov še malo več, ne? In skozi to neprestano delo z industrijo smo dobili neko zaupanje, in sedaj se seveda zelo pogosto najdemo na problemih, ki so pa naši skupni. Izziv za nas je to, če je naloga taka, da jo lahko študenti rešujejo v okviru diplome, je velik prispevek k vzgojno-izobraževalnemu sistemu, da tako rečemo,
mi moramo se ves čas truditi, da smo up to date, da tako rečem, na vrhuncu znanja. To nas zahteva že ta status univerzitetnega delavca. Medtem ko podjetja ima pa te aplikativne projekte in tole smo, jaz mislim, kar vzorčno sestavili vsa ta leta, tako da imamo koordinatorje postavljene. Kolega Klemenc je zdaj prevzel recimo koordinatorstvo za TPV, prej je bil, dokler je bil na fakulteti Andrej in tako naprej, koordinatorje za posamezne skupine in smo nekoliko specializirani. A veste, tisto, kar dela CIMOS, ne, so malo drugačni problemi, kot jih dela v TPV-ju. Ne. In pri Saturnusu imamo zelo dosti opravka z umetnimi masami, je spet svoje področje. Tako da mislim, da nam je prav v tem, da je to bistvo, da se skozi takele akcije pokaže, da univerza lahko prispeva znanje, ampak vedno sta tu dva. Na eni strani univerza, na drugi strani pa industrija. Ja, pa še tretji. Ne? Imate srečo, profesor Fajdiga, da vas lanski ZUJF, torej se vemo, ta zelo glasni, ni poslal v pokoj, ne? Ja, to bi bila pa lahko diskusija za kar dolgo. Če bi vam jaz razložil, kako smo na univerzi sprejeli ta ZUJF, kako smo ga poimenovali, potem bi verjetno zgubilo to. No, ampak dobro, ste obstali, a ne pa bodite. Zdaj, kaj bi se zgodilo res, če ne, bi vas... Ne, treba je pa le dodati, da sem, čim sem dopolnil neko mednarodno primerljivo starost, sem jaz pedagoško delo dal svojim naslednikom. Zelo dobre naslednike imam, svetovno priznane strokovnake, dva sta, ki sta moje delo prevzela. Jaz pa ostajam predstojnik katedre in vodja tega CRV-ja. Torej, še nekoliko skrbim za to koordinacijo s svojimi povezavami in znanstvi, seveda tudi lahko lažje v tujini spravimo kakšne projekte skupaj. Tako da mislim, da še koristno delo opravljam. Dobro, je ta kriza rešljiva ali smo mi kar tako malo povprek čez palec pometli z ne našimi pa s temi, s ta starimi pa tako se veste, tako se mirno vržemo v koš pa tako. Prav gotovo je. Kriza je rešljiva, o tem ni dvoma. Je pa res, ne. Veste, jaz sem, ko je, recimo, sem poslušal tam enega profesora, ki je razlagal, ne, da 2008 ni bilo pa še nikjer nobenega, ki bi ugotovil, da je kakšna kriza, ne, ko smo mi že krepko delali na tem, da se stvari tudi popravijo in da izpravimo na pravo pot. In moram reči, dokler resnično vseh ne oplazi, kar pa se zdaj dogaja, tuk časa ne more biti konc tega. Ne. Zdaj, ko pa resnično prihaja zdaj, da bo vsak ga zdrmalo, ne, pa ne glede na to, ne bo rekel, jaz nisem pa pri tem nič imel, mogoče res ne, ampak na konc koncu smo tam v tistih zlatih letih, ne, pa vsi vreče držali, ni naveden hodil mimo tiste vreče. Zdaj pa, ko se bo to razmišljanje spremenilo, bo pa tudi izhod iz krize bližje. Dobro, kakšno je vaše mnenje o tem sodelovanju za konec, recimo, kako bi ga lahko izboljšali, kje bi vidite, mogoče še nek drug sistem tedenskega, letnega poročanja, kaj bi se še dalo storiti, mogoče več mladih? No, v bistvu en del, ki teče že kar, mislim, da že 10 let, vse tukaj časa, kot sem jaz odšel z fakultete, pa sem v TPV-ju, je dejansko na teh, delamo na konkretnih projektih za kupce. V zadnjih letih pa v bistvu povečujemo tudi to področje, da se pravi naši štipendisti ali pa tisti študente, ki pokaže neko ambicijo ali pa željo, da bi se zaposlili pri nas, da poskušamo pač njihove seminarske naloge in diplome spraviti v bistvu v sodelovanju z laboratorijem in tle mislim, da pač se pravi, da učenci, dijaki, se pravi študente, ki grejo čez to pot,
po tej poti, da pridejo do diplome, so bistveno hitreje uporabni, hitreje prenašajo ta znanja k nam, ker tudi, jaz sem že tudi 10 let, kaj sem tam bil, pa se mi zdi, da je bilo včeraj, ne. Profesor Hvalitega mislim, da misli, da, da je šele 5 let, pa jih je že 10, ne. Ne? V bistvu, te sveže, sveža znanja, ki jih študenti prinesejo, nam v bistvu tudi zelo, zelo pomagajo pri bolj, vedno bolj hitrem in učinkovitem delu, kar pa nas zahteva dejansko trg. Gospod Marinčič, kaj vam pomeni tole priznanje? Kam boste postavili ta kipec? V šefovo pisarno. No ja, tako mi rekel, lepo je tisto, kar sem že dolgo razmišljal, da bi bilo dobro narediti, enkrat videti takole v praksi narejeno. Prej sem še to razmišljal. Lepo je tudi to, da fakultete znanje širijo, da ga ne skrivajo, da ti ne povejo v nekih skrivalnicah. Sprav ta odprt kontakt. Tako da se še želim naprej tazga sodelovanja. Pa še kakšno, še kakšno priznanje, še kakšen tajras. Ja. Kaj pa vi? Kaj pa vam to pomeni? Je kaj pomembno? Ima kakšno težo tako priznanje ali pač tako, no? Še eno ali kako? Ne, absolutno moram reči, da sem zelo bil tudi presenečen, da so tako resno v organizaciji RET-ja vzeli to ocenjevanje. Jaz pravim samo tole, škoda je, da smo ga dobili samo mi, zaradi tega, ker ko smo videli te projekte, so bili vsi trije vrhunski. To, kar dela profesor Butala z Power, Litosroj Power, to je vrhunsko, to je to bodočnost, no je na drugem področju. Mi delamo na razvojni tehnologiji. Razvojna vrednotanja pomeni napovedati o izdelku že v razvojni fazi vse tisto, kar se bo res zgodilo v eksploataciji. To ni tisto, da rečeš, bo zdržal ali ne bo zdržal, ampak koliko časa bo zdržal, kakšna je verjetnost, da se bo okvara zdržala, zgodila in kakšni morajo biti vzdrževalni postopki za to, da zdržimo to funkcijo in tako naprej. Ta tretji primer je TEKOS. Glejte, TEKOS je priznano središče na področju umetnih materialov, obvladujejo procese izdelave, imajo ogromno znanja, ki ga drugi nimajo. Torej, ampak, to so samo trije primeri. Jaz pravim, na naši fakulteti je 32 raziskovalnih skupin, bolj ali manj dobro organiziranih, ampak skoraj vsaka taka lahko skupina je že tudi imela tudi kakšen tak doprinos. Torej, jaz mislim, da je to lep dokaz, da skupaj zelo dosti naredimo. Mogoče to, tole, kar smo danes obravnavali, ni bil niti pri TPV-ju in med nami najboljši primer. Za mene je bilo, je bil recimo projekt, ki smo ga delali skupaj in ko smo simulirali potovanje prtljage po kabini potniškega vozila in gledali posledice, ko kovček pri trku naleti na naslonjalo, kaj se zgodi z človeškim telesom in tako naprej, recimo dosti bolj zahteven. Ni bil morda toliko inovativen, ampak dosti bolj zahteven in jaz mislim, da bomo v bodoče lahko samo še lepše stvari delali. Torej, danes smo že slišali o še eni industriji, ki žal kar precej propada, to je gradbeništvo ta hip. Bi lahko gradbeništvu kakorkoli pomagali vi kot strojni inženirji z nekimi določenimi izračuni, psihološkim profilom materiala, da tako rečem, kako se bo obnašal, kaj bo počel in tako se da kaj tu pomagati? Tako bom rekel, ne. Metodologija je v principu enaka, ampak material, ki ga gradbeniki uporabljajo, ga pa strojniki ne maramo. Ne. To je pa beton. Veste, mi imamo zelo radi jeklo, to je tudi en razlog, zakaj se iz jekla delamo. Ne. Že plastiki, ne, kljub temu, da je kolega v Heli Saturnu, se zognemo, če je le treba, ampak dobro plastiko to dovladamo. Ne. Ne bi pa radi bili mi, kako se temu reče, tausend kunstler. Če hočemo narediti napredek, ne, moraš biti dober na nekem oskem področju. Ne, in recimo, naša raziskovalna skupina je res dobra na teh razvojnih vrednotenjih, se pravi kovine, jeklo, alumini. Zdaj vemo tudi že kar nekaj na umetnih masah,
veste, če šli pa še gradbenikom pomagati z betonom, bi bili pa že preširoko. Kaj bo pa začeli delati hiše? Samo iz železa, pa pa najle pridejo k nam, pa bomo pa pomagati. No in kje bo našla mesto vaša nagrada oziroma priznanje, kje bo? Odgovor je enako pri TPV, pri profesorju. Mi imamo lep kotiček, kjer so taka priznanja, ki ni edino, taka priznanja lepo razstavljena. Tako, priznanje bomo dali pa fantom v laboratoriji, ker jih je več, da vidijo, da tudi, kadar delajo mogoče nekaj, kar ni tako znanstveno zanimivo, da to prinese zelo lepe rezultate, ki so tudi priznani. In to naj bo tudi motiv, ne, da bo še naprej tako intenzivno in tudi za takim žarom sodelovali. Se je tudi bistvo. Ne, da sodeluješ pod prisilo, da sodeluješ žarom. Sam potem lahko pridejo taki projekti. Torej, še vaša zaključna misel, gospod Wagner, omenili ste Helo. To je zdaj še neko novo podjetje in del neke nove zgodbe. Kaj se pa tam dogaja? Marič, kot je že profesor povedal, jaz sem prej koordiniral delo med fakulteto in Helo in pa TPV-jem. Tudi doktoriral sem iz področja, ki ga obvladuje Hela, tako da nekak naravna pot, ki se je ponudila, sem brez razmisleka to vzel. Kar bi pa jaz rekel, glede te sodelave, jaz tudi zdaj na novem mestu ful spodbujam študente k temu, da delajo diplome iz področja, ki je v podjetju. Ne veste, koliko to ljudi pritegne. Za nas kot podjetje je pa zelo v redu, ker res dobimo zelo hiter izobražen kader. Danes, tako kaj mislim, da kolega Vili rekel, je hitrost vse, ne. Danes je že prepozno. Ne verjameš, dokler tega ne vidiš. Jaz nisem verjel, pa sem sodeloval že prej, ampak res, to so brzine. Danes se avto razvija v 3 letih, ne, od ideje do tega, da se avto pele. Mogoče naša branža je še toliko bolj, bom rekel, podrejena dizajnu, kar pa za sabo potegne se veste kaj, ne. Naši sovražniki, bi rekel, na en stran, zaradi tega, ker to, kar si oni zamislijo in lepo zgleda, ponavadi ni dosti togo, se ne da izdelati in tako naprej. Ne. In zato je zelo fajn, da imaš pa potem enega, ki pa gleda malo naprej, pazi na te stvari, ne, če jih seveda ti usmeriš, oni se s tem recimo direktno ne ukvarjajo, če jim pa rečeš, lejte, vemo, da bomo imeli tam pa tam probleme ali pa da lahko kaj pričakujemo, je pa vedno ta navezava zelo, zelo v redu. Je pa zanimivo, ne, da tega ni nihče drugi, nikjer na zemlji pogruntal, ali se tega niso lotili, ali so mogoče v kakšni drugi različici? Ne, mislim, da je sodelava v tujini še dosti bolj izrazita. Ne, ne, se ne, mislite, sodelavo, mislite? No, tudi te rešitve. Ne, za to rešitev... Mikrofonček, če je, aha, prosim. Ja, izvolite. Ne, za to rešitev, ki je bila danes obravnavana in tudi nagrajena, veste, to je treba razumeti, da je to en velik napredek v razmišljanju, en velik napredek naprej v razmišljanju, da ne moreš vedno verjeti nekim klasičnim, determiniranim stvarem, ampak da moraš poskusiti, zato so pa raziskave, ugotoviti, kaj pa res je, ko močno obremenimo, močno deformiramo nek material, ki je sposoben močno deformirati. In mislim, znanstveno gledano, to, da gremo v velike plastične deformacije na tak način, ko smo šli mi, morda ni tako velika stvar, ampak aplikativna vrednost tega le je pa bila dokazana. Strašanski napredek v vsem. In ko bodo gledali našo, da tako rečem, pripono, pa bodo gledali konkurenčne pripono in bodo rekli, kako se pa upajo tile iti na take dimenzije in ta pripona je zdržala vse kriterije in vse zahteve, ki jih je kupec dal. In kje je tle slovenstvo? Kdo pa dela te pripone? TPV. Slovenija, Novo mesto. Dobro, zdaj seveda vam podujem možnost, da tudi vi kaj vprašate ali komentirate. Sicer pa jaz se vam zahvaljujem in seveda vam vsi skupaj čestitamo za to res pomembno priznanje in jasno spodbuda za prihodnje leto, da mogoče pa tretjič ali petjič ali šestjič, kako že bo pa šlo tudi res zelo zanimivim drugim projektom. In zdaj hvala lepa.
vabljeni pa v imenu organizatorjev na večerni del tega srečanja. Gospod Perme bo mogoče razložil še kakšno drugo podrobnost. Druženje ob neki pijači, ne vemo, je to šampanček ob koktelčku. No, tako, vabljeni. Hvala lepa.